Obelisky na Čínu. Chvála. Sam Marko Pogodnik, univerzitetni diplomirani inženjer strojništva. Jaz kot športnik in domačin tukaj v Portorožu bi rad samo na nekaj opozoril in jaz dalje. Jugoslavija je namreč podpisala vse svetovne morske konvencije in značilno torej je, da velike pomorske države, kot Amerika, recimo Združene države Amerika, Nemčija, Anglija, Francija, torej dobijo vse te zapisnike in pravilnike teh konvencij zgolj v enem izvodu. Torej Jugoslavija jih je dobila v 8 izvodih. To pomeni marsikaj in tu vidimo, da dejansko je ta problem in Hrvaška to ve. Zato se Hrvaška zauzema, torej izriniti Slovenijo iz Jadrana. In Slovenci se pa žal svoje zgodovine sploh ne zavedamo in tu je bilo dosti govora in dejansko smo Slovenci pomagali Hrvatom, našim prijateljem Hrvatom, obraniti torej Dalmacijo. Tako je bilo, lahko citiram na kratko, za časa Avstro-Ogrske 12% oficirjev, visokih oficirjev Slovencev, 11% podoficirjev in kar 10% bi rekel pa mornarjev. In tukaj je zdaj srž tega problema, da je Slovenija, bi rekli, padla na to žogo, da smo postali malenkostni, sitni, nestrpni, ker v bistvu govorimo o tem nesrečnem Piranskem zalivu, in ko ga ljudje iščejo po zemljevidu, kaj to je, v bistvu ga ne vidijo in to je zdaj to. Torej jaz mislim, da mi moramo, torej ta mejni spor s Hrvaško in začeti reševati na pravi zgodovinski poti in dejansko govoriti, da torej mejo moramo rešiti na Jadranu in se moramo dejansko zauzemati, da če smo že prijateljem Hrvatom dali praktično vso cono B, da morja cone B pa ne damo in v bistvu dovolimo njim, da se oni hodijo kopati v ta naš Piranski zaliv, s tem, da dejansko ni nobenega problema z odprtim morjem, ker bi segalo torej slovensko teritorijalno morje, torej do točke oziroma konca cone B, ker je v bistvu takrat bila določena, natančna morska meja. Da ne govorim kar nekaj tam počes, bi rekel tudi naši prijatelji Hrvati to vejo, po tistem štetju je bilo tako v coni A kot B, torej Slovencev kar 111.676, Hrvatov pa zgolj 13.058. In jaz mislim, da je prav, da se Hrvati tega zavedajo, da si lahko tudi oni, bi rekli, domače namočijo noge v Piranskem zalivu, vendar mi moramo torej prideti do te naše v bistvu pravice, ki je bila po drugi svetovni vojni dosežena in si je ne smemo torej oddati. Oprostite, da tako malo sekam, ker hitim. Torej še enkrat bi ponovil. Če bi tukaj šel na gospoda župana Popoviča, torej vrnimo žogo Hrvatom. In naj postanejo oni malenkostni, da se Hrvati borijo za ta malenkostni Piranski zaliv, ki ga v bistvu ni. In potem seveda, če bo ta spor pošteno rešen, ni problem tega nesrečnega, majhnega Piranskega zaliva, ker bo dejansko Slovenija imela dostop praktično na odprto morje in Hrvati seveda tudi ta obmejni pas do njihove, če že hočejo, reke Dragonje. Hvala. Smo izčrpali vse razprave, ki so bile naprej na listih prijavljene s temami, tako da se upravičujem vsem tistim, ki bi še želeli kaj povedati, verjamem, da bi bilo še kaj pametnega povedati, vendar... Da, ja. Bilo je še kar nekaj specifičnih vprašanj, tako bi dati za dr. Pavliho.
in je tudi pripravljena na vprašanje konkretno odgovoriti. Na prvo vprašanje vam pa zelo jasno lahko odgovori, nič na tem svetu ni večno. S tem bi zaključili veliko argumentov in bilo izrečenih, verjamem, da vsi tisti, ki so ključni, ki so bistveni, naj zaključim z misli političnih konotacij.